Lepo pozdravljeni. Z današnjim dnem se začenja vseslovenska lovska krvodajalska akcija, ki jo organizirajo Lovska zveza Slovenije, Lovsko-dobrodelno združenje Diana in Rdeči križ Slovenije in bo potekala do konca januarja. Lovci želijo s sodelovanjem v akciji pokazati svojo povezanost, pripadnost in pripravljenost pomagati. Hkrati si bodo prizadevali, da njihova akcija postane tradicionalna. Tokrat se bo glede na potrebe nadaljevala tudi februarja. Predsednik zveze Lado Bradač in predstavniki združenja Diana so kri darovali danes na Zavodu za transfuzijsko medicino v Ljubljani. Poglejmo, kaj so sporočili. V preteklem obdobju smo se veliko pogovarjali o tem, kako lahko pomagamo našim solovcem. Ugotovili smo, da v bistvu vsak četrti Slovenec potrebuje kri. In po eni akciji, ki je bila izpeljana v bistvu okrog zbiranja denarja za pomoči potrebnega gospodarja lovske družine, ki se je v prometni nezgodi pač poškodoval hrbtenico, se je ta zadeva začela širiti tudi na druge pomoči potrebne. Zdaj smo v bistvu zbrali denar za otroke oziroma družino našega lovca Krničarja. In ko v bistvu razmišljamo o tem, kaj lahko še naredimo, smo prišli do enega preprostega zaključka, da zelo enostavno lahko darujemo kri. Če jo v življenju vsak četrti državljan, prebivalec Slovenije potrebuje, potem je to na mestu. V bistvu pa, če tako pogledamo, nič ne stane. Nekaj dobre volje, nekaj te interesa, da pač smo pripravljeni pomagati. In če govorimo o tem, da smo lovci aktivni in da smo pripravljeni pomagati, da želimo nekaj narediti, potem je mislim, da vsak lovec, ki bo dodal kri od v času tega meseca, ki bo trajala ta akcija, dobrodošel. Kdo da sem daroval prvič, v bistvu je to občutek zelo prijeten, v bistvu nekateri pravijo, ja, vidiš iglo, pa te precej strah, vidiš kri, pa te precej strah. Jaz mislim, da ta pomoč, ki jo nariš za drugega človeka, preseže vse ta strahova in v bistvu je občutek resnično fenomenalen. Seveda pa moj namen ni samo to, da bi v bistvu šli in enkrat dali kri, ker so nam lepo povedali na Rdečem križu, da ni cilj, da pridemo vsi naenkrat, ampak je treba vsak dan. Konstantno vsak dan potrebujejo kri in če se bo kakšen od teh, jaz upam, da nas bo več, odločil, da bo začel redno dajati kri, mislim, da je potem ta cilj akcije v okviru Lovske zveze in huntinga in Slovenije pač dosežen. Zanimivo bi bilo vedeti, ali so v Ljubljani pridržali koga, ki se je podpisal v žalno knjigo za ubitim teroristom Soleimanijem. Na spletu je namreč moč najti novico iranske tiskovne agencije, kjer državni sekretar Ministrstva za zunanje zadeve Matej Maran ob iranskem veleposlaniku v Ljubljani Kazemu Šajfeju izraža podporo Iranu po uboju revolucionarja Kazema Soleimanija. Po sestrelitvi letala pa so se v Teheranu ta vikend odvijali množični protesti. Pred novim masakrom pa je posvaril celo ameriški predsednik Trump. Pri tem je mislil na okoli 300 mrtvih, ki so svoje življenja izgubili novembra lani, ko se je podražila cena pogonskega goriva. Za krvavo zatrtje pa je bil odgovoren nihče drug kot ubiti terorist, general Soleimani. Naj spomnimo, da je v nesreči umrlo vseh 176 oseb na krovu. Pri tem pa iranski režim zopet ni mogel iz svoje kože, ko je še pred razkritjem pravega vzroka nesreče podal izjavo, da so za nesrečo odgovorne ZDA in njihov avanturizem. Na posnetkih, ki so zaokrožili na spletu, je jasno videti brutalen odziv iranskih oblasti, ki so proti protestnikom uporabile solzivec in nanje tudi streljale. Iz svoje kože niso mogli niti svetovni, niti tuji mediji, ki so sprva o terorističnem napadu na letalo poročali kot o letalski nesreči. Temu se ni izneveril niti spletni portal nacionalne televizije, ki je zapisal, da je v Iranu kmalu po vzletu z letališča v Teheranu strmoglavilo letalo. Medtem ko večina slovenskih državljanov, zaposlenih ali že upokojenih, mesečno preračunava, kako bo preživelo mesec, takšnih skrbi migranti, azilanti nimajo. Iz bančnega izpiska, ki ga objavljamo na naši spletni strani nova24tv.si, je razvidno, da je migrant na račun prejel kar 1248,56 evra denarne in socialne podpore, od tega 876 evrov za nastanitev
zaposlitev na zasebnem naslovu. Zato ni čudno, da Slovenija za migrante postaja pravi raj oziroma, kot navajajo, njihov azil. Upravičeni so do socialne pomoči, pokrivanja stroškov prebivanja, denarnega nadomestila za zasebno nastanitev, zdravstvenega in socialnega varstva, otroških dodatkov, izobraževanja, pomoči pri vključevanju v okolje in podobno. Kako in koliko je teh prihodkov, zelo nazorno pokaže bančni izpisek enega od azilantov. Podatki so sicer za april 2017, a morda so danes še višji. Po novem ta denar migrantom nakazuje Urad Vlade Republike Slovenije za oskrbo in integracijo migrantov. Znesek za nastanitev je odvisen tudi od števila družinskih članov, kar velja v primeru, ko pride do združitve družin, ko za migrantom pridejo še družinski člani. V tem primeru so upravičeni še do otroških dodatkov in vseh ostalih ugodnosti. Proslave v Dražgošah se je tokrat udeležilo še manj ljudi kot leto pred tem. Bilo jih je le okoli 800, medtem ko so vsi prorežimski mediji poročali o nekaj tisoč zbranih. Slavnostni govornik Ervin Fritz je napadel razprodajo državnega premoženja, za katero je najbolj odgovorna prav na proslavi prisotna Alenka Bratušek. Opozoril je, da slovenska sodišča ne delujejo, pa je bil prisoten tudi nikoli nič krivi Zoran Janković. Na to pa je še poudaril, da je zlobni kapitalizem vse pokradel in da se moramo vrniti v socializem, čeprav danes vemo, da so Fricevi pajdaši v davčne oaze spravili skoraj 46 milijard javnega premoženja. Stari slogan, stare zastave, vedno bolj ostarelo občinstvo in na desetine dragih nemških avtomobilov pričajo, da so Dražgoše le še ena okultna postojanka tistih, ki so si svoje privilegije zaslužili v nekih drugih nesvobodnih časih. Gre za romanje za religijski obred, ki v jedru nosi ključno sporočilo. Medtem pa podjetni mladi ravno zaradi takšnih zapuščajo državo, ki je vsako leto manj perspektivna in bolj osiromašena. Avstralski gasilci so danes s pomočjo dežja le ukrotili ogromen požar v avstralski zvezni državi Novi Južni Wales, ki so mu zaradi razsežnosti nadeli kar naziv megapožar. Manjše območje sicer še gorijo, so obeti, da jim ga bo uspelo pogasiti dobri, je ocenil vodja gasilcev. Požari na območju gore Gospers severno-zahodno od Sidnija so goreli skoraj 3 mesece. Prejšnji teden so se združili v en sam velikanski požar, ki je bil po površini 4x večji od ameriškega mesta New York. Skupaj je po navedbah oblasti zagorelo 800 tisoč hektarjev površin. Meteorologi so poleg tega prinesli dobre novice tudi za druge požare, ki divjajo v Novem Južnem Velsu. Območju se v naslednjih dneh obeta dež. Zapadlo bi lahko celo do 50 litrov dežja na kvadratni meter, kar bi lahko prineslo precejšnje olajšanje tudi za sušo. Jutri bo na Primorskem in Notranjskem pretežno oblačno, drugod pa precej jasno. Poglejmo, kakšno vreme se nam obeta v prihodnjih dneh. Danes bo deloma jasno z občasno povečano oblačnostjo. Zjutraj in dopoldne bo ponekod po nižinah megla. Najvišje dnevne temperature bodo od 3 do 7, na Primorskem okoli 10 stopinj Celzija. Jutri bo na Primorskem in Notranjskem pretežno oblačno, drugod bo precej jasno. Zjutraj bo po nižinah severne in osrednje Slovenije nekaj megle. Čez dan bo začel pihati jugozahodni veter. Jutranje temperature bodo od minus 5 do 0, ob morju okoli 4, najvišje dnevne od 5 do 11 stopinj Celzija. Draga gledalke, spoštovani gledalci, hvala za pozornost in lepo pozdravljeni.